Le urno obrni pete, bi rekel France Prešeren pred naslednjo rubriko. Čas je namreč za hitre celice. Tu se za odgovor prijavite in če odgovorite pravilno, boste nagrajeni z 2 točkama. V prvem delu iščemo imena evropskih držav v njihovih uradnih jezikih, naprimer Deutschland. Dobro? Pa začnimo torej s prvo hitro celico. Rumeni. Österreich. Österreich je pravilen odgovor, seveda. Radenčani ste precej blizu, 2 točki za rumene. Gremo na naslednjo državo. Spet rumeni. Spain. Kako? Spain. Žal ni bil to odgovor, ki smo ga iskali. Vijoličasti. Espanjol, ali ne? Tudi Espanjol ni pravilen odgovor, ampak Espanja. Ja, to je Španija po špansko. Nič ne de, tokrat točk ne bomo podelili. Je pa tukaj hitra celica. Dobro, vijoličasti? Žal ne. Rumeni? Slovenska. Slovenska ni pravilen odgovor. Iščemo slovensko. To pa je beseda za slovaško. Dobro, nič ne de, mi gremo na drugi sklop. In sicer sliši se grozno, iskali bomo namreč nekaj mrtvega, naprimer mrtvi jezik ali mrtva žoga. Vso srečo. Vijoličasti? Mrtvi kot. Mrtvi kot je pravilen odgovor, 2 točki za Kamničane. Naslednja hitra celica pa je? Vijoličasti? Mrtvi prvak. Žal ne. Rumeni? Mrtva kopriva. Mrtva kopriva pa je pravilen odgovor, 2 točki za rumene. In še zadnja mrtva stvar danes, vijoličasti. Mrtvo morje. Mrtvo morje je pravilen odgovor, bravo, 2 točki za Kamnik. To je morje med Izraelom in Jordanijo, zelo slano, ne? Ažbe, kaj misliš, vaterpolo v mrtvem morju, težje ali lažje? Po mojem težje. Težje. Si kdaj že igral vaterpolo tudi v našem morju, recimo? Ne. Ne še, no, morda pa nekoč. Tako, mi pa gremo še na zadnji sklop, iščemo tokrat posebne datume. Pa začnimo s prvim posebnim datumom. Vijoličasti? 1. april. 1. april, seveda, dan norcev, 2 točki za vijoličaste. Naslednji posebni datum pa je... Vijoličasti? 7. marec. Žal, ni to... 8. marec. 8. marec pa je pravilen odgovor, seveda. Ja, nič ne de. Pride tudi to. Malce si zamešala. Še en posebni datum imamo. Rumeni? Petek 13. Petek 13. je posebni datum, seveda. Pravijo, da je nesrečni datum, ki pride tam enkrat do 2-krat na leto.